Takole, draga družba, oddaja ob 10:00 se nadaljuje. Senzilab se od nas poslovil, prav tako izdelek Flexifor Plus za lajšanje vaših sklepnih bolečin. No, zdaj pa je nekaj časa, namenjenih minut, kakorkoli želite. Ja, Bayer Garden, vam nekaterim že dobro znan tale izdelek, nekaterega že imate doma, nekaterim pa verjamem, da bomo zdaj le s pomočjo Blaža Rebolja, predstavnika iz podjetja Picount, odgovorili na marsikatero vaše vprašanje in vam seveda tudi svetovali. Sicer pa nekaj čisto uvodnih besed o Bayer Garden. Kaj dejansko to je? Ja, to je nova linija izdelkov, za zatiranje škodljivcev, kot so mravlje, komarji, ščurki, kaj še, molji tudi, ne? In pri razvoju izdelkov je njihovo recimo glavno vodilo to, da predstavlja neko učinkovito sredstvo in imajo tak en krasen moto, ki mu rečejo, ker jim zaupamo oziroma ker vam zaupamo oziroma ker jim moramo zaupati. Več o izdelku Bayer Garden za omenjene škodljivce bo z mano spregovoril gospod Blaž Rebolj. Gospod Blaž, dobro jutro, dobro dan. Dobar dan, želim. Danes se bo ponovno torej pogovarjala o teh Jesus, ne, bi lahko rekli, Jezus Kristus, ne, kot rada rečem, o molih, o muhah, o ščurkih, o komarjih. In najprej bova seveda podrobno pogledala izdelke za muhe in komarje. Pa vendarle, preden se jih takole dotakneva, dajma povedati, katere izdelke iz linije Bayer Garden nam lahko pomagajo torej pri zatiranju le teh. Ja, v liniji Bayer Garden je kar nekaj izdelkov, ki so namenjene za zatiranje škodljivcev, predvsem insektov, ki so v letošnjem letu kar velika težava. Prve so se v letošnjem letu pojavile kar mravlje. Ljudje kar poročajo, da imajo v letošnjem letu ogromno težav z njimi. V liniji izdelkov Bayer Garden sta kar dva izdelka za zatiranje mravelj. Eno je hiška za mravlje, poleg tega pa gel za mravlje. Za zatiranje drugih gomazečih insektov, kot so ščurki, imamo v našem prodajnem programu gel za ščurke. Najmočnejše, bom pa rekel, tiste insekti, ki jih pa še pričakujemo oziroma so se že kar že začeli, to so pa nadležni komarji tekom poletja. Tukaj pa treba, bom rekel, cel komplet orožje potegniti na plano in je na voljo en aerosol za leteče insekte, za muhe in pa komarje. Poleg tega pa potem še dva električna uporjalnika, in sicer električni uporjalnik za tekočino. Tako. In pa se pravi polnilo za ta električni uporjalnik tukaj. In pa električni uporjalnik za tabletami, poleg tega pa še tablete kot polnilo. Tako da je kar en tak, bom rekel, za muhe in pa komarje mora biti nabor izdelkov širši, ker nam tudi povzročajo težave dalj časa in se treba zaščititi pred njimi praktično vsako noč, drugače ni na spanih noči. Josus, to pa dobro vsi dobro vemo, ne? Kakše so torej glavne prednosti tega aerosola za muhe in komarje? Glavna prednost izdelkov, ki bi jih jaz rekel generalno, ki velja za celo linijo izdelkov, je nedvomna varnost. In to tudi poudarja ta moto Bayer Garden, bom rekel, ker nam lahko zaupate. Se pravi, to bi jaz postavil na prvo mesto. Drugo, tudi zelo pomembno pa je, da zadeva učinkuje tako, kot je treba. In se pravi, na prvo varnost, drugo pa učinkovanje. Tukaj so vložili, bom rekel, kar velik napor, da zadeve učinkujejo tako, kot je treba. In so praktično v vseh izdelkih, bom rekel, boste našli aktivne snovi, ki so prvič nove, varne, inovativne in pa učinkovite. Zelo dobro, Blaž, povedano. Zdaj pa greva kar na tele komarje. Ojoj, to pa imate tele, ko ste rekli, uparjalnike. Tako, tako. Komarje so res nadležna zadeva, ne? In nam poleti, kot ste rekli, res kratijo spanec. Tudi muhe, še bolj pa tile komarje, ne? Kako se zaščititi torej pred to nadlogo? Daj vam malce več povedati o samem izdelku. V naši liniji je ta, se pravi, električni uparjalnik za tekočino. Bom rekel, mnogi med vami poznate že podobne izdelke, se pravi, ki so se že bili na tržišču. Glavna novost tega izdelka je, da je noter popolnoma nova učinkovina, se pravi, nova aktivna snov, na katero komarji še niso odporni. Se pravi, ta učinkovina je stara 2-3 leta in komarji so popolnoma neodporni na njo in deluje praktično takoj. Druga prednost tega izdelka je, da deluje kar 60 noči. Se pravi, večina podobnih izdelkov na tržišču deluje 45 noči, kar pomeni, da imate v samem pakiranju, bom rekel, 30% več učinkovine. Dva meseca imate praktično pokrita. Se pravi, če štartate, imate kar polovico sezone komarjev, recimo se kar zaščitite z enim samim izdelkom. Tretja stvar, ki pa tudi je kar pomembna, je pa
te uparjalnike oziroma tekočina za uparjalnike brez vonja. Se pravi, nima tistega vonja citronele, ki določene ljudi kar moti. Se pravi, in nekatere tudi poročajo, da jih tudi boli glava. Se pravi, to je brez vonja, popolnoma pa enostavna za uporabo. Se pravi, sama uporaba izredno enostavna, uparjalnik date v električno vtičnico, privijete notar, rekel, to polnilo, zadeva funkcionira, preko noči se uporablja, zjutraj se enostavno vzame ven iz vtičnice in imate, zvečer nadaljujete, se pravi, zvečer se še enkrat da v vtičnico in je zadeva spet funkcionalna. Ali ta aktivna snov torej deluje tudi na tigraste komarje? V zadnjem času se te tigrasti komarje začeli pojavljati. Prvo so se začeli pojavljati, na Primorskem, prihajajo namreč preko Italije v Slovenijo. Goriška, Koprska, Notranjska, Postojna, Ljubljana, tudi Domžale že poročajo, da jih že imajo. Tako da so kar nadležna nadloga in ja, zadeva deluje tudi na tigraste komarje, ker je zadeva izredno nova, se pravi, nova aktivna snov, moram reči, da deluje izredno dobro. Se pravi, tudi tigraste komarje so bile že v mislih pri razvoju samega izdelka in zadeva izredno dobro funkcionira. Dejali ste torej, da ena tekočina zadovoljuje oziroma zadovoljuje za 60 noči, ne? Tako je. Kaj pa je tista glavna prednost tega uparjalnika, recimo? Uparjalnik, glavna prednost je, da deluje na navadne, da deluje na tigraste komarje. Se pravi, tukaj bi jaz poudaril to in pa to novo aktivno snov, nedvomno. Kaj pa uparjalnik s tabletami, sem tudi omenila. Tako. Kaj pa je tukaj glavna prednost? Tega pa imava tam. Tako, ne? Pri uparjalniku s tabletami sta, prav tako električni uparjalnik, v katero da se da ena tableta, ki zadostuje za 10 ur. Razlika med tema dvema uparjalnikoma, glavna, bi jaz rekel, da je, da tableta zadostuje za 10 ur, se pravi ena noč. In ta uporjalnik je namenjen predvsem za kraje, kjer se ne nahajamo, ves čas, se pravi, da ga uporabljamo za vikend v pretmaju. Uporabimo enega v petek zvečer, enega v soboto zvečer, čez teden dni se vrnemo in zopet, se pravi, imamo za vikend. Kjer je pa uporaba dnevna, pa nedvomno uparjalnik s tekočino. Tako. Ja, o komarjih in o muhah sva zdaj dejansko skoraj da vse povedala, Blaž. Pomembno še recimo pri tem uparjalniku z tabletami je na samih tabletah je ena zlata prevleka, ki omogoča boljše izparjevanje. Zaradi tega je učinkovanje tudi izredno dobro. Drugače ostalo je pa aktivna snov praletrin je pa tudi v tem uparjalniku, se pravi tudi v teh tabletah. Takole, s pomočjo Bayer Garden izdelkov, ne, za zatiralce, kot so molji pa ščurki, o tem malce več kasneje, ampak zdaj ste lahko več izvedeli torej o tem, kako lahko zatirate, pa lahko premagate te težave z muhami in komarji, z izdelki Bayer Garden seveda, ali z temi vložki za uparjalnike oziroma s temi lušnimi uparjalniki tekočine ali za aerosol pred letečimi insekti, skratka Bayer Garden nudi vse na enem mestu. Več o ostalih zatiravcih seveda povemo še malce kasneje. Zdaj le ostanite v naši družbi, gospod Blaž se še ne poslavlja, še veliko ima vas zapovedati. Poglejte, koliko je tu izdelkov iz linije Bayer Garden, zdaj le nekaj glasbe, potem pa ponovno nazaj, da malce predahnemo, ne? Takole, draga družba, pozdravljeni nazaj, Ljubica še vedno z vami, seveda nisem sama, z mano gospod Blaž Rebolj, predstavnik iz podjetja Pikaunt, s katerim takole uspešno zatirava škodljivce. Za izdelki Bayer Garden smo vam že pomagali pri komarjih in muhah, ne, zdaj le bomo pa nadaljevali z mravljami. Verjamem, da mravlja tako vam, kot tudi meni osebno predstavljajo zelo veliko nadlogo in zelo velike težave. Blaž, je res tako, ne? Je res. Mravlje so v letošnjem letu res kar težava. In kaj je vzrok, da jih je letos toliko? Nedvomno, se pravi, mila zima, to blago vreme, ki je v letošnjem letu kakšnega strašnega mraza ni bilo in prav zaradi tega je množica, vseh različnih škodljivcev preživela in se zdaj kar veselo množi naprej. Tako da v letošnjem letu, poleg tega, da smo z mravljami že soočeni, se večina vaših gledalcev sooča s polži, jih je tudi ogromno, muhe, komari pa tudi prihajajo. In predvsem tukaj te visoke temperature, ki so se že začele, pa ta visoka vlaga, dež, menjavanje le tega, bo v letošnjem letu tudi kar povzročilo množico teh škodljivcev, ki smo jim priča.
Odlično. Muhe pa komarje smo že zatrli nekako takole z informacijami. Tako, ne? Tako. V prvem delu oddaje lahko mogoče samo ponoviva, to je torej ponujate aerosol pred letečimi insekti, to je za muhe, tako. Za komarje pa imava tako tablete, kot tudi te uparjalnike. Tako, tekočina, uparjalnik s tekočino in uparjalnik s tabletami. Tako, nadaljujemo pa torej z mravljami, kateri izdelek predlagate, ponujate v liniji izdelkov Bayer Garden, kako jih dejansko zatiramo. Ne? Trije izdelki so tukaj na voljo, se pravi bom rekel za zatiranje mravelj. Kot prvega bi predstavil gel za mravlje. Gel za mravlje, mreko je kar ena inovativna zadeva. Notri je dodatek atraktanta, ki močno privablja mravlje in na ta način privabi tisto množico mravelj na sam insekticid, na to aktivno snov, ki jo nesejo v gnezdo. Zelo pomembno pri tem je poudarati, da zadeva ne deluje kar takoj, se pravi, da mravlja kar na licu mesta gre, ampak mora nahraniti svoje potomstvo v samem gnezdu in to aktivno snov odnese v gnezdo, na futra jajčeca, po 3-4 dneh je pa, zadeva začne učinkovati. Tako da, kolikor nam stranke poročajo nazaj, prvi dan še ni učinka, drugi dan še ni učinka, tretji dan pa mravelj ni več. Tako da, je zadeva taka, kot je treba, se pravi, izredno učinkovita. Tako pravilno torej uporabljamo tale gel proti mravljom? Pomembno je najti najprej pot. To je ponavadi, ni treba kaj dosti iskati, če imamo z mravljami že težavo, se pravi, točno vemo, kje se nahaja. Naša četica koraka, ne? Tako, mravlje imajo ponavadi kar avtocesto, se pravi, tam, kjer se gibljajo. Se pravi, prva stvar, ki je, poiščemo to avtocesto in nekje v bližini vhoda v gnezdo nastavimo, se pravi, to vabo. Ena kapljica zadostuje, se pravi, damo kapljico v obliki, v velikosti nohta, se pravi, eno tako velikost nanesemo. Potem pa počakamo, da ta kapljica izgine, da jo mravlje znosijo v gnezdo. Če izgine relativno hitro, v enem dnevu, je treba ta nanos kar ponoviti, se pravi, dodamo še eno kapljico tja zraven, tretji dan pa zagotovo že mravlje že ne bo več, se pravi, je pa že, so pa že šle. Kje najdemo, se pravi, vhod v gnezdo, a ne? Ponavadi se mravlje pridejo v samo hišo, blizu kakšnih odprtin, ponavadi so to okna, vrata ali pa kakšne špranje v sami steni. Se pravi, tam se ponavadi grejo in blizu teh odprtin dodamo to kapljico. Pa pomembno je, da gremo čim bližje poti, a ne? Se pravi, ponavadi so to kakšni robovi sten, zraven kakšnih omar, se pravi, tam so ponavadi, tiste glavne steze. Lepo, tako zelo nadzorno in odlično poveste, da si kar že imamo v mislih, ne, kje imam mravlje in kako jih bom zatrla z tem uspešnim gelom. Ne. Zdaj pa od mravlj greva še k moljem. Tudi z molji ima večina. Morda bo smiselno, da še predstava še mogoče vabo za mravlje. Se pravi, drugi izdelek, ki je tudi namenjen zatiranju mravelj. Vaba za mravlje, ima podoben način delovanja kot gel za mravlje, s tem, da je namenjena, še za, hujše varnostne zahteve. Se pravi, tam, kjer se nahajajo, majhni otroci, kakšni dojenčki, ki se plazijo, eno leto, dve let stari, je zagotovo smiselno uporabljati, hišico za mravlje, se pravi, to vabo za mravlje, kjer praktično otrok ne more do, do aktivne snovi. Pomembno pri tem je poudarati, da je treba to vabo aktivirati. Se pravi, če vidite na tej sliki, pritiskom na gumb, aktiviramo to vabo za mravlje in tako se ampula predre in učinkovina aktivna snov je dostopna mravljam. Mravlje lahko vstopajo skozi tri odprtine, ki se nahajajo na sami vabi za mravlje in podobno kot pri gelu za mravlje odnesejo to učinkovino aktivno snov v gnezdo. Tudi tukaj je učinkovanje po 3 dneh, lahko pričakujete, da mravlj ni več, se pravi, učinkovanje je relativno hitro. Pri večini ostalih izdelkov se ponovadi na učinkovanje čaka 3-4 tedne, tukaj pa delovanje praktično takojšnje. Pri mravljah, recimo pri zatiranju mravlj, lahko omeniva še aerosol za mravlje. Pri aerosolu za mravlje in druge gomazeče insekte, aerosol za gomazeče insekte praktično deluje na vse. Poleg mravelj tudi na ščurke, tudi na kakšne te prašičke, ki jih najdemo v kopalnicah, tiste male gomazeče. Se pravi, karkoli se plazi po tleh, deluje tudi za njih. Tako. Pomembno pri tem pa je, da to pa ima takojšnje delovanje. Se pravi, takojšnje delovanje, to pri mravljah pomeni, da te učinkovine ne bojo nesle v gnezdo. To je namenjeno predvsem tam, kjer hočemo takojšen učink, da nimamo več težav z temi insekti. Preden prideva torej na molje, dajva torej zdaj povedati, kje lahko
vročijo naše gledalke in gledalci vaš Bayer Garden izdelke, torej kje vas lahko najdemo? Ne? Izdelke so na voljo praktično v vseh bolje založenih trgovinah. Se pravi, če tukaj samo omenam na kratko, prisotni smo v Mercatorju, Merkurju, Galijah, trudimo se pa priti, se pravi, mreko do vsake manjše zadruge, se pravi, tudi v vsaki manjši trgovini, da bomo tudi prisotni. Zaenkrat pa praktično v vseh večjih trgovinah lahko to že najdete, že na policah. Tekom naslednjih mesecev bojo tudi izpostavitve, bom rekel, da so tudi nekoliko bolj izpostavljeno, pa prvo dejanje, rekel, so pa tudi promocije na Golici, a ne? Se pravi, da se same izdelke predstavi, da vidite, se pravi, da vaši gledalci vidijo, se pravi, zakaj gre, kar je pa najpomembnejše, je pa, se pravi, prvi povratna informacija strani uporabnikov so, da izredno dobro učinkuje, se pravi, ta učinkovitost je tukaj pomembna. Učinkovita uporaba in moto, da vam zaupamo, no, oziroma je, da zaupamo je. Izdelkom Bayer Garden. Nekaj glasbe, draga družba, potem pa, kot sem obljubila, oziroma kot sva obljubila z gospodom Blažem, več poveva tudi o škodljivcih, kot so molji in nadležnih ščurki. Ne? Nekaj glasbe, ampak tudi lahko vas zdaj le takole pozovem, da nas boste poklicali na našo telefonsko številko, že vam sem dobro poznano, nič 9 nič 7 nič 7 nič, če imate morebiti kakšne težave, gospod Blaž iz podjetja Pikaunt vam bo z veseljem svetoval, takoj ko se vrnemo nazaj, zato ostanite v naši veseli družbi. Draga družba, mi smo že nazaj, upam, da ste ostali v naši veseli družbi, verjamem, da ste, sicer pa zdaj le vljudno vabljeni, da nas tudi pokličete, če imate slučajno kakšne težave za škodljivci, kot so komarji, muhe, molji, ščurki, lahko nas pokličete in seveda predstavnik iz podjetja Pikaunt, gospod Blaž Rebolj, vam bo z veseljem svetoval. Nič 9 nič 7 nič 7 nič pa telefonska številka za vaše vprašanje. Gospod Blaž, končala sva torej pri moljih, veliko povedala o komarjih, o muhah, zdaj pa molji in ščurki, potem malce kasneje. Ne? Mnoge moti tale von sivke, ne? Ki ga običajno vsebujejo tale sredstva proti moljem, ki ga držim tudi v rokah. Tako je, vaše mnenje? Nekatere raziskave kažejo, da kar tam 60-70% ljudi ne mara tega vonja sivke na oblačilih. In večina sredstv, ki jih je bila do zdaj na tržišču, je ta von sivke imela. Zdaj pa na eni strani se je teh moljev mogel znebiti, po te drugi strani pa tist von ni bil všeč, ne? In bil nekako precej po kaj storiti. No, zdaj rešitev za to obstaja, se pravi, imamo obešenke za molje, ki so brez vonja. Se pravi, da tega vonja ne bo treba več imeti, moljev pa tudi ne. Ta sredstvo je, rekel, vsebuje ta izdelek vsebuje eno obešenko za omare, se pravi, ima eno to obešenko za večje omare in pa tri male kasete za predale. Se pravi, z tem rešimo praktično kar eno tako, rekel, garderobo je rešena pred molji, kar je pa tukaj pomembno še poudariti, je pa, da sredstvo deluje kar 6 mesecev. Se pravi, večina izdelkov, ki jih je bilo do zdaj na tržišču, so imela delovanje 3 mesece, se pravi, bom rekel, sezonsko, pomlad, poletje, jesen, zima, taj pa polletni, se pravi, če ga enega pripravimo, bom rekel, pomladi, enega jeseni, pa imamo leto rešeno, ne? Se pravi, moljev ni več. In z izdelki Bayer Garden tole, oziroma s tem sredstvom proti morjem, jih učinkovito takole odstranimo, kot ste lahko izvedeli. Če imate kakršnokoli vprašanje, draga družba, bojda ali bodi si za muhe ali komarje ali za mravlje in seveda z njimi povezane težave, ali tudi seveda za ščurke, more biti, o katerih še nismo veliko povedali, pa bomo zdaj le v nadaljevanju, lahko nas pokličete. Nič 9 nič 7 nič 7 nič telefonska številka in gospod Blaž Rebolj iz podjetja Pikaunt vam bo z veseljem svetoval. Gospod Blaž, je kaj takšnega pri moljih, kar bi radi poudarili, povedali? Kar bi bilo pri moljih pomembno poudariti je, se pravi, na trgu sta dva različna vidika delovanja. Se pravi, izdelki imajo dva različna vidika delovanja. Eno imajo, mreko, da privabljajo, da je noter dodatek atraktanta, ki molje vabi na določeno mesto, na kakšno lepilo. Zdaj,
če zadeva funkcionira, se pravi, da je to lepilo dovolj močno in se mol res ujame, pol je zadeva funkcionalna, deluje. Če pa mol je samo prevabiš v omaro in se ne prilepi, pa imaš pa težavo. Zato je Bayer Garden tukaj razmišljal popolnoma v drugo smer. Se pravi, izdelek deluje repelentno, mreko odganjalno in pa insekticidno. Se pravi, na eni strani mol je odganja ven iz omare, na drugi strani pa tisti, ki se še zmeraj zadržijo noter, je pa deluje kot insekticid in na ta način se uspešno znebimo molju. Učinkovito sredstvo, torej še enkrat takole radi ponovimo v naših oddajah, da pomagamo na nek način našim gledalkam in gledalcem. Zdaj pa še zadnji zatiralec, boj da imamo telefonček, 090 7070 telefonska številka, nekaj se dogaja. Če imate vprašanje, torej z veseljem pokličite in odgovorimo. Sicer ne jaz, predstavnik seveda podjetja iz podjetja Pika, gospod Blaž Rebolj. Dobro jutro, dobro dan, kdo je z nami? No, dobar dan, moje ime je Darinka. Dobar dan. Mene pa zanima za muhe. Neučinkovita so vsa sredstva za uporabo za uhljevu, da bi jih čist, da jih ne bi bilo več. Imate bi kaj takega? Sredstva, ki jih imamo v liniji Bayer Garden, so namenjene domači uporabi. Bom rekel, je za uporabo doma. Kar se tiče sredstev v hlevu, obstajajo učinkovita sredstva na tržišču, za katere pa večinoma treba imeti kakšno izkaznico. Jaz vam tukaj priporočam, da se obrnete kar na svojega veterinarja, se pravi na tistega, ki vam zagotavlja, bom rekel, varnost vaših krav ali pa prašičev ali kjerkoli druge živali in oni imajo dostop, bom rekel, do učinkovitih sredstev. Sredstva obstajajo na tržišču, je pa način uporabe, bom rekel, čist drugačen. Se pravi, tam se večinoma prši ne v obliki aerosola, ampak je treba popršiti kar stene, se pravi same stene hleva. Ponavadi se prši, bom rekel, kakšne temnejše dele, tam, kjer se muhe bolj zadržujejo. Ampak to je drug način uporabe. Te sredstva, ki so tukaj, so za uporabo v notranjih prostorih, se pravi, bom rekel, za kuhno, dnevno sobo, spalnico, se pravi, za ta način uporabe. Ti so pa, bom rekel, je pa že bolj profesionalni tip izdelkov in se tudi nanos naredi, bom rekel, v 10-litrski škropilnici, taj na hrbtni, a ne, se pravi, čist drug način uporabe, bom rekel, z večjo osebnostjo. Gospa Darinka, upam, da smo odgovorili na vaše vprašanje oziroma verjamem, da smo in da smo vam pomagali. Hvala lepa za vaš klic. Sicer pa tudi drugi vabljeni, če imate kakšne koli težave z škodljivci, kot so komari, muhe, mravlji, molji, ščurki, z izdelki Bayer Garden, torej linijo izdelkov, vam bodo vsekakor iz podjetja danes Blaž Rebolj svetovali in vam pomagali na nek način. Tako da lahko nas pokličete z veseljem, bomo odgovorili na vaše vprašanje, še nekaj časa smo z vami. Takole. Molje smo obdelali, muhe smo obdelali, komarje smo obdelali, mravlje smo obdelali. Ostanejo še eni in edini ščurki, a ne? Tako je. Zakaj sploh zatirati ščurke, Blaž? Izredno pomembno, se pravi, kljub temu, da bi mislili, da smo jih že kar že izkoreninili, se še vedno še pojavljajo. Se pojavijo sem tem tja, jaz vem, da nima vsak izmed nas z njimi težave. Tist, ki pa ima težavo, bi se jih pa na vsak način rad znebil. Kar je pomembno tukaj pri tem poudariti je, zakaj sploh jih zatirati. Ščurki so prenašalci mnogih nalezljivih bolezni. In ljudje so v preteklosti imeli z njimi kar mnogo težav, bom rekel, tako črevesnih, kot kakšen gastroenteritis, kot kakšna anemija in izredno pomembno jih je zatirati. Če so prisotni, jih je potrebno zatreti. In pravilno jih bomo zatrli seveda s tem izdelkom, o katerem bova malce več povedala kasneje. Zdaj imamo ponovno telefon. Dobro jutro, dobro dan, kdo je z nami? Halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Jaz bi pa želela, lepo bi lepo pozdravila. Dobar dan. Jaz bi pa želela tale proti molam, tole stvar. Ja. A se to lahko dobi prednoči pre vam? Lahko dobite praktično v vseh Merkurjih, v vseh Kalijah, se pravi, kjerkoli v teh trgovinah lahko dobite. Te molje, pa zakaj še pol lahko uporabljam to? Samo za molje. To je za molje, tako. To je za molje, se pravi, ta izdelka, ki ga gospa Ljubica drži v rokah, je za molje. Drugače, kar se pa tiče, vam rekel, muh in pa komarjev, so pa izdelki v obliki aerosola ali pa v obliki uparjalnika. Aha. Dobite... Kjer je pa bolj, a unca pošpricate, a tisto imate noto škatli tam? Se pravi tako, uparjalnik je namenjen, se pravi, za muhe in pa komarje, bom rekel, večinoma za nočno uporabo. Dočimo aerosol, ta deluje takoj, se pravi, ta se uporablja na ta način, da vi v samem zaprtem prostoru, se pravi, popršite, se omaknete za 15 minut recimo ven iz sobe, ko pridete nazaj, pometete sobo. Se pravi, bom rekel, takojšnje delovanje in pa tudi zakasneno delovanje. Dočim uparjalniki,
jih priporočamo mi za nočno uporabo. Se pravi, mreko za spalnice ali pa dnevno uporabo mreko v kuhinji in pa dnevnem prostoru. In to se uporablja v mreku omejeno, ne čez cel dan, ampak v mreku tam 8-10 ur, recimo se uparjalniki uporabljajo. Kadar imate pa v mreku večjo težavo, mreku, da je naval muh, takrat se pa uporabite aerosol. Hvala lepa za vaš klic. Upam, da smo pomagali. Srečno in lep pozdrav, sicer pa v vseh Merkurjevih trgovinah sva rekla, ne? Vseh, bom rekel, vseh Merkurjih, vseh Merkatorjih, vseh Kalijah. Poleg tega pa vsi trgovci seveda vabljeni, se pravi, mi smo pripravljeni na sodelovanje s komerkoli, trudimo se prideti v vsako trgovino, je pa zagotovo, se pravi, vseh še ne poznamo, ne? Se pravi, povsod še nismo, se pa trudimo prideti povsod, tako da vseh bolje založenih trgovinah, bom rekel. Tako. Ja, še kakšno vprašanje imate za nas, potem lahko pokličete 09 07 07 0, če imate težave z ščurki, molji, mravljami, komarji, muhami, lahko pokličete, z veseljem vam bodo svetovali, oziroma gospod Blaž iz podjetja Pikaunt ima odgovore na vsa vaša vprašanja, to vsekakor verjamem, ne, Blaž? Tako je. Ja. Pri ščurkih sva ostala, dejali ste, da so prenašalci raznih bolezni, zato jih je potrebno zatirati. Kje pa se dejansko ščurki najpogosteje recimo pojavljajo? Obstajata dva tipa ščurkov, ki sta prisotna v Sloveniji. Eden je, bom rekel, ta kuhinski ščurek, ki ga zdaj vidimo tudi na slike lahko. Kuhinski ščurek se ponavadi nahaja, bom rekel, v toplejših prostorih. Ponavadi ima rad kakšne kuhinje, kurilnice ali pa kaj podobnega, se pravi, bom rekel, tam, kjer so temperature nekoliko više. Zadržuje se ponavadi v temnih prostorih, se pravi, ne na direktni svetlobi, se pravi, to ponavadi ga bomo najdel pod kakšno omarco, kaj taga, in se prikaže, bom rekel, samo bolj v takmo času, v temnejšem delu, po noči. Tekom dneva ga ponavadi ne opazimo toliko, vidimo pa njegove sledi, ne, se pravi, tiste pa vedno se vidi. Dočim, bom rekel, ta zunanji ščurek, švab, kot mu tudi rečemo, ta se pa ponavadi nahaja v kakšnih hladnejših prostorih, bom pa rekel, kakšna shramba, kakšna garaža, pa tudi v zunanjem delu, se pravi, kakšna drvarenca, pod kakšnimi drmi, tam ga tudi najdemo. Uhum. In najbolj pomembno, kako jih torej zatreti, oziroma s katerim izdelkom iz linije Bayer Garden uspešno in učinkovito lahko zatiramo ščurke. Če je težava manjša, se lahko poslužujemo aerosola za gomazeče insekte za hitro delovanje, drugač pa nedvomno, kadar imamo težavo s ščurki, jo je treba se lotati, bom rekel, učinkovito in zato je na voljo gel za ščurke. Gel za ščurke je v obliki take paste, se pravi tako krpa vabe za mravlje, podobno. Nanese se ena kapljica v obliki nohta na površine blizu izhodov, kjer se ščurki nahajajo. Ponavadi, mreko, to so kakšni robovi, kakšni komarc, kakšne špranje. Tam ponavadi najdemo kakšno tako mesto in nanesemo. Kar je pomembno še pri samem nanosu je, da površina ni preveč umazana, se pravi, da ni, mreko, kakšnih oljnih madežev ali kaj podobnega, ker tam se ne radi gibljajo, poleg tega pa ne sme biti tudi preveč čista. Se pravi, kakšne huda, agresivna čistila, mreko, kakšna varikina ali pa kaj taga, tam se ne radi gibljajo. Se pravi, gremo na eno tako srednjo varianto, kjer je bilo počiščeno, ni pa bilo počiščeno s vodo, recimo, ni bilo pa počiščeno z agresivnimi čistili. Tam se ponavadi naredi nanos. Kar je pomembno še pri samih ščurkih je, da se ščurki, bom rekel, so kanibalisti in se prehranjujejo, se pravi, tudi, bom rekel, z odmrlimi osebki iste vrste. Se pravi, so kanibali in ko eden umre, ga drugi tudi pojajo. To je pa pomembno zaradi tega, ker sama ta insekticidna snov deluje, bom rekel, tudi preko te verige. In raziskave kažejo, da lahko učinkuje tudi kar do 25-krat. Se pravi, ko en ščurek umre, se lahko ta ista aktivna snov prenese kar do 25-krat in to zagotavlja 6-mesečno zaščito pred ščurki. Tako. Blaž, hvala lepa za vaš obisk v studiju. Verjamem, da ste odgovorili na marsikatero vprašanje. Tudi za vse tiste, ki niso more biti poklicali in imajo težave z omenjenimi škodljivci, kot so ščurki, molji, muhe, komarji in ostali. Hvala še enkrat. Hvala za povabilo. Se zahvaljujem, pa upam, da se še kdaj vidimo. Ja, z veseljem vas bomo še povabili in verjamem, da boste takrat tudi uspešni in boste pomagali na nek način našim gledalkam in gledalcem in tudi nama. Ne? Hvala lepa. Tako. Hvala lepo zdrav tudi gledalcem. Tako. Ja,
upam, da smo zdaj le uspešno zatrli vaše škodljivce, draga družba, pri vas doma. Če ne, pa si privoščite linijo izdelkov Bayer Garden. Verjamem, da smo z informacijami že zatrli, ampak treba bo še zdaj le kaj nabaviti, po domače povedano, da bo ta učinkovito, da bo to učinkovito sredstvo odlično tudi učinkovalo. Sicer pa se veste, njihov moto je, ker jim lahko zaupate. Mi jim zaupamo, dajte še in vi. To je bila oddaja ob 10. Ljubica Špure, sem bila z vami v veseli družbi, ostanite z nami, vsekakor bo še veselo, pestro in zanimivo. Oddaja Vem, znam, zmorem sledi o 15. uri, pa vsekakor, ko ste že vajeni, izpolnjujemo tudi vaše glasbene želje. Ostanite torej na Golici, ker je vedno lušno in se imamo fajn. Srečno!